Izkustveno učenje izhaja iz povsem preprostega, vendar genialnega načela: stvari si najbolj zapomnimo in jih razumemo, če jih naredimo ali izkusimo. Izhodiščna ideja je podobna tisti, ki jo je povedal že kitajski mislec Konfucij. Slišim in pozabim, vidim in si zapomnim, naredim in razumem. Toda kaj točno je izkustveno učenje? Kaj so njegova izhodišča in značilnosti? Kako izkustveno učenje dejansko uresničujemo? Pomembno je, da imamo možnost pridobivati znanje na način, ki ustreza našim potrebam in posebnostim, ter slednje tudi upošteva. Tradicionalni modeli učenja pogosto dajejo prednost tistim učencem, ki imajo dober spomin in si hitro zapomnijo podatke, kar jih postavlja v privilegiran položaj. Toda učenje ni le pomnjenje, temveč veliko več kot to. Cilj je stvari razumeti in jih znati osmisliti v kontekstu lastnega življenja. Izkustveno učenje je teorija učenja, ki predstavlja alternativo bolj tradicionalnim modelom učenja. Izhaja iz ideje, da izkušnje nastajajo v nenehnih interakcijah s svetom okoli nas. Učenje pa je neizogiben produkt izkušenj. Obstaja torej tesna in neprestana prepletenost procesov doživljanja, izkušanja in učenja. Eden prvih teoretikov izkustvenega učenja, John Dewey, je v svoji znani knjigi Izkušnje in izobraževanje razmišljal o razmerju med izkušnjami in učenjem. Po Deweyju se izkušnja nanaša na aktiven in neprekinjen proces našega odnosa s svetom prek opazovanja, refleksije in delovanja. Dewey je verjel, da vse znanje izhaja iz aktivnega procesa doživljanja in da bi moralo biti izobraževanje zasnovano tako, da bi proces izkušanja omogočalo, obenem pa bi nove izkušnje predstavljale podlago pridobivanja novih znanj. Brazilski pedagog in filozof Paulo Freire je menil, da mora biti izobraževanje participativen in dialoški proces, v katerem so učenci aktivni in razmišljajo o svojih izkušnjah. Ta pristop je imenoval kritična pedagogika, ki poudarja vlogo kritičnega razmišljanja in refleksije v učnem procesu. Tak način izobraževanja pripravlja učence, da so sposobni prepoznavati nepravičnosti v svetu okoli njih in prevzeti aktivno držo pri njihovem odpravljanju. David Kolb velja za morda najpomembnejšega teoretika izkustvenega izobraževanja. V svoji teoriji opisuje, kako se ljudje učijo z izkušnjami in prek njih. Po Kolbu je učenje ciklični proces, ki vključuje 4 stopnje. Izkušanje, razmišljanje o izkušnji, osmišljanje izkušnje, uporaba novih spoznanj, pridobljenih iz izkušenj v novih situacijah. Avtorji kot so Dewey, Freire in Kolb so pomembni, ker nam povedo, zakaj je izkušnja v okviru izobraževanja pomembna. Učenje je aktiven proces, ki zahteva poglobljeno razmišljanje o izkušnjah. Učenje moramo razumeti kot neprestani proces in ni nekaj, kar nas vodi k končnemu rezultatu. Ta cikel posameznikom omogoča, da gradijo lastno osebnost na svojih preteklih izkušnjah ter razvijajo svoje znanje in spretnosti. S tem postajajo angažirani in sposobni intervenirati v svetu, v katerem živijo. Izkustveno učenje je torej praktičen pristop k učenju, ki temelji na aktivnem vključevanju učencev v resnične situacije, prek česar pridobijo nove izkušnje, v njih razmišljajo in jih analizirajo, da se iz njih nekaj naučijo. Toda kako izvedemo izkustveno učenje? Na kakšen način ga implementiramo? Izkustveno učenje je učenje, pri katerem dejak nujno vstopa v akcijo, sam v prvi osebi doživi stik s skupino, posameznikom ali pa z nekim okoljem, iz katerega se bo lahko naučil potem delovati kot aktivni državljan. Če imamo tukaj akcijo pogozdovanja, jih peljemo direkt na področje, kjer je bilo pogorišče, ko z igro vlog tudi v razredu, ali pa na šolo povabimo predstavnike določenih skupin. Jaz najprej preverim, kakšen je njihov pogled oziroma pozicija mišljenja glede omenjene teme. Potem gremo v akcijo, torej imamo stik z posameznikom. Ko pridemo v razred, potem ponovno prevetrimo naše razmišljanja, ugotovitve in to tudi pol kasneje napišemo. Vedno je tako, da se prva slika spremeni in nastane neka druga, nova slika, ki je sigurno dosti bolj zrela in bolj odprta, kot je bila prva.
Bistveno je, da učencem ponudimo konkretne izkušnje, vendar ni dovolj zgolj to, da nekaj doživijo. Ta izkušnja mora biti povezana z življenjem učencev, biti jim mora blizu. Izkustveno učenje predvideva aktivno vlogo učencev, za kar je nujen odmik od tradicionalnih oblik poučevanja. Poleg aktivne vloge učencev mora izkustveno učenje temeljiti tudi na skupnem premisleku doživetega. Proces refleksije mora potekati ves čas izkustvenega učenja. Z razmišljanjem o svojih izkušnjah lahko učenci razvijajo globlje razumevanje konceptov in jih uporabijo v novih okoliščinah. Vendar pa je izkustveno učenje zares neprecenljivo in pusti neko sled na dijaku, mladostniku, ki jo teoretični del pouka ne more dati. Sigurno jih obogati kot osebe in tudi v veliki večini primerov močno spremeni pogled, ki so ga imeli do takrat.